Praktično za pod 20 tisočaki med novimi avtomobili ni pravega formata avtomobila, ki bi rekel, lej, to je pa tipičen slovenski družinski avto, ki ima dost prostora, ki je dovolj varen, ki je relativno še dostopen, da si ga lahko prvoš vsak. Ne? Danes nimamo več avtomobila za vsak žep, žal, tako je. Zato moj nasvet tukaj bi bil predvsem, naj ljudje ne kupujejo predimenzioniranih, predragih avtomobilov. Sploh, ko kupujejo nove avtomobile, pri novih avtomobilih je zdaj že tako, da svet, v katerem živimo, oziroma smo del Evropske unije, kar pomeni, da je že v osnovi precej dobro zakonsko poskrbljeno za tisto osnovno varnost, da je avto varen. Po drugi strani si pa se mora pa vsak sam sebe vprašati, zakaj in v kakšni meri dejansko avto potrebujem. Kaj je tisto, kar od avtomobila rabim. In pa predvsem tukaj ne smemo pozabiti na raznoliko mobilnost. Ne, kljub temu, da smo leta 2023, vsak, ki gre zdaj kupiti nov avto, ni moz, da kupi električnega. Ni moz, da kupi najmočnejšega, največjega. Pejte v različne avtomobilske salone, usedite se, odprite prtljažnik, zmenite se, dogovorite se za testno vožnjo, pa se pol odločite za avto, ki vam bo najbolj ustrezal. Pa predvsem mislite na lastniški stroškovnik. Avto, s katerim boste nizali lepe družinske kilometre, polne spominu, če jih boste hoteli nizati, mora biti tak, da je stroškovno učinkovit. Da vam ne bo porabil preveč energije, da ne bo vzdrževanje predrago. Pa predvsem, mogoče tudi razmisliti v sodobnem svetu, jaz pravim, da je kar svet cestnih terencev, velikih, visokih. Dajte pogledati še malo klasične oblike avtomobilov. Ne? Stoletje že delamo avto in v tem času smo se nekaj naučili, predvsem pa še enkrat podarjam, ne si kupiti predimenzioniran avto po moči in po prostoru in po težji.